V moji družbi je svobodni raziskovalec Anton Komat. Lepo pozdravljeni, dobrodošli. Lep pozdrav, hvala. Kdo je torej tisti, ki najbolj prispeva k temu, da imamo hrano na mizi in nasploh za prehransko varnost? Ja, če začnemo na svetovnem nivoju, na globalnem nivoju, potem lahko mirne duše povem uradne podatke. Torej, mali kmetje v svetovnem merilu posedujejo nekako 20 do 25 odstotkov vseh resursov, torej površine zemlje, obdelovalne zemlje, vodnih virov in jasno tudi gnojil pa energije, pridelajo paste pa 80 odstotkov vse hrane za človeštvo. Torej mali kmetje, ne?